spoštovani. Prebral vam bom temeljno listino za dograditev kapacitet javnega zavoda Vrtec Šentjur, enota Šušvec. Danes, do ponedeljek 13. junija 2011, polagamo temeljni kamen za dograditev kapacitet javnega zavoda Vrtec Šentjur, enote Šušvec. Trenutno je v tej enoti vpisanih 44 otrok. Z izvedbo investicije bodo zagotovljeni dodatni prostorski pogoji za kvalitetno izvajanje vzgojno-varstvenih dejavnosti skladno s standardi in normativi. Po dograditvi bo v enoto vrtca lahko vključenih 116 otrok v 6 oddelkih. Obstoječi prostori vrtca bodo adaptirani in delno preurejeni v manjkajoče prostore šole, delno pa v upravne in servisne prostore vrtca. Adaptirana in povečana bo šolska kuhinja, tako da bo ustrezala potrebam šole in vrtca. Adaptiranih oziroma rekonstruiranih bo 312 kvadratnih metrov obstoječih prostorov. Na južni strani obstoječega kompleksa osnovne šole in vrtca bodo dograjeni novi prostori vrtca v velikosti 377 kvadratnih metrov in se bodo navezovali na obstoječe prostore. Objekt bo zgrajen po principu nizkoenergijske gradnje v kombinaciji s kogeneracijo toplotne in električne energije, rekuperacijo ter kolektorji sončne energije. Omogoči bo prihranek ogrevalne in hladilne energije na letni ravni v primerjavi s klasično gradnjo in obstoječim sistemom ogrevanja ter hlajenja za najmanj 50%. Na jugovzhodni strani objekta bo otroško igrišče s 4 ločenimi igralnimi površinami za različne starostne skupine otrok in bo opremljeno s potrebnimi enostavnimi sestavljenimi in kompleksnimi igrali. Igrišče bo višinsko razgibano, ogrejeno z varnostno ograjo in ločeno od ostalih javnih igrišč. Gradnja prizidka se bo pričela junija 2011, adaptacija obstoječih prostorov in razširitev kuhinje se bo izvajala med poletnimi počitnicami 2012. Prevzem 6 oddelkov adaptiranih in dograjenih prostorov vrtca in namestitev 116 otrok sta predvidena 1. septembra 2012. Vrednost celotne investicije znaša 1.793.136 €, 703.844 € nepovratnih sredstev je zagotovljenih iz naslova prednostne usmeritve regionalni razvojni programi razvojne prioritete razvoj regij. Operativnega programa krepitve regionalnih razvojnih potencijalov 2007-2013 za obdobje 2011-2012. Ostala sredstva boste zagotovili občina in država. V temelje bodo poleg temeljne listine vgrajene denarne enote, ki so trenutno v obtoku v Republiki Sloveniji. V šolskem letu 2010-2011 je v javni zavod Vrtec Šentjur v 11 enotah vpisanih 675 otrok, to je podatek marec 2011, v 38 oddelkih, od tega jih je 621 iz naše občine. V času polaganja temeljnega kamna je predsednik Republike Slovenije dr. Danilo Turk, predsednik vlade Borut Pahor in minister za šolstvo in šport dr. Igor Lušič. V Šentjurju 13. junija 2011.